spomnil še nekaj o borilnih veščinah. Naša Katja bo namreč preverjala svoje znanje karateja. Se vidimo. Ja, če se šele v tem trenutku kobacate iz postelje, potem dobro jutro. No, mnogi so že v polnem zagonu, tudi naša Katja, ki se je odločila tole za spano sredino jutro, začeti športno. Mudi se namreč v karate klubu Kovinar Maribor, tam že 30 let skrbijo, da v našem mestu ne manjka dobrih karateistov. Katja, si se takole zgodaj zjutraj že naučila, kakšen karatejski prijem? Ja, dobro jutro, Matej. Kot vidiš, je tukaj za mano že kar živahno in tudi mene so naučili že nekaj uporabnih udarcev. Morda ti kakšnega celo pokažem, ko pridem nazaj, tako ali tako rabim kakšnega nasprotnika. No, najprej pa ugotovimo, kaj sploh bistvo karateja je. William Klanšček, trener, dobro jutro. Dobro jutro. Kaj je sploh tisto bistveno pri karateju? Karate je obrambna borilna veščina, prihaja iz Japonske, k nam se je razširil v sredini prejšnjega stoletja. Na začetku smo trenirali karate kot veščino, v zadnjem času pa predvsem kot šport. Vaše društvo oziroma vaš klub že več kot 30 let spodbuja in vzgaja mlade karateiste. Kako to, da je tako dolgo zanimanje za karate? Naš klub deluje že 37 let. Samo zanimanje je povezano z rezultati naših športnikov, ki so v zadnjem času izjemni. K temu pa seveda pripomorejo tudi filmi, ki so se vrteli od Karate Kita pa... Danes imamo tukaj za nama kar nekaj mladih, je pa drugače karate najverjetneje primeren za vse generacije. Vsekakor, karate je primeren za vse generacije. Najmlajši začnejo trenirati tam nekje pri 4-5 letih, pa potem nadaljujejo. Zgornje omejitve praktično ni. Lahko povem primer, da se nam je pred leti pridružil kolega, ki je takrat, ko je začel, bil star 60 let. Pridno je treniral in po parih letih je dosegal mojsterski naziv. Ja, odlično, vidim, da je karate res za vsakogar, hvala lepa. No, konec tedna pa bo v Mariboru prav zanimiv dogodek, pripravljajo namreč mednarodni turnir in več o tem ve trener in sodnik Darko Zarič. Dobro jutro. Dobro jutro. Pester vikend je pred vami, kaj vse se bo dogajalo? Res je, tokrat imamo peto odprto prvenstvo Maribora, Maribor Open 2015. In kaj vse se bo tam zgodilo, oziroma kateri tekmovalci bodo tam? Prisotni bodo vsi tekmovalci, ki so seveda tukaj, prisotni bodo tudi vsi tekmovalci iz Republike Slovenije. Imamo kar obetavno število tekmovalcev, tujih tekmovalcev iz sosednjih držav. Kako pa gre našim? Našim gre kar predvsej dobro. Kot vidite, imamo zato kar še zadnji trening, tik pred zdajci, zaključne priprave pred samim prvenstvom. Kakšne rezultate pa si obetajo naši oziroma kakšne rezultate praktično dosegajo naši tekmovalci? Naši tekmovalci so v zadnjih letih se dokaj izboljšali, imajo zelo dobre rezultate. Rezultati segajo že od leta 2001, to je bil takšen prvi odmevni rezultat, kjer je Mateja Zarič Bukovnik dosegla tretje mesto na mediteranskih igrah v Tunisu. Naslednjo takšno uspeh pa je dosegla Maša Simonič, naša katašica iz Vaja Kate, v Lizboni lanskega leta, kjer je dosegla tretjo mesto na evropskem prvenstvu. Torej si lahko obetamo pester vikend, hvala lepa. No, z nami pa je tudi najboljša slovenska tekmovalka Maša Simonič. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako te je pot zanesla v karate? Ja, ko sem bila zelo mala, sem pokukala k enemu karate klubu in se pri 6 letih vpisala karate klub Kovinar, kjer so delovali na moji osnovni šoli. In zdaj treniram že 11 let in sem popolnoma zaljubljena v ta šport. Ta konec tedna je sicer mednarodni turnir v Mariboru, ti se pa pripravljaš tudi že za večje stvari. Ja, v Mariboru imamo soboto Maribor Open, ki ga organizira naš klub. Potem pa kasneje v začetku novembra odpotujem v Indonezijo, kjer je svetovno prvenstvo. Kako pa potekajo priprave? Pripravljam se na svetovno že pol leta, začela sem s kondicijskimi pripravami in moč. Sedaj pa že 2 mesece treniram kate in čisti karate. Pa je to šport za punce? Seveda, da je. Sicer, ko sem se vpisala, sem bila ena izmed redkih punc v našem klubu, ampak s časom ugotoviš, da je ta šport zelo priljubljen pri ženskah. Kakšne rezultate vse se je, s kakšnimi rezultati se lahko pohvali? 6-kratna državna prvakinja v katah in 2-kratna v borbah. Zadnje leto pa sem dosegla tudi na svetovnem pokalu prvo mesto in pa tretjo na evropskem.
Ja, čestitke in veliko sreče tudi v prihodnosti. Nam lahko sedaj za konec, če pokažeš kakšen takšen dober prijem, da bom ga lahko jaz pokazala našemu Mateju? Seveda. Ja, kot vidite, je karate zelo uporaben, pa tudi zdrav in zanimiv šport, zato vabljeni, da se ta konec tedna, natančneje v soboto ob 10:00, pridružite na mednarodnem turnirju in navijate za naše tekmovalce. No, mi pa se bomo iz Maribora oglasili še enkrat. V prihodnji uri bo namreč Matej skupaj z učenci osnovne šole Ivankovci odkrival njihov najnovejši projekt, poimenovan Prometna kača.